Spoštovani, dobrodošli ponovno v družbi slovenskih nogometnih prvoligašev. Čez dobre četrt ure se bo namreč v športnem parku v Spodnji Šiški v Ljubljani začel uvodni dvoboj 14. kroga prve lige Telemach, obračun med domačim Bravom in Celjem. Kot rečeno, Precelj in Božič odsotna zaradi poškodbe, čeprav oba med tem že trenirata in bosta bojda tudi kmalu. Tole pa je zdaj priložnost in 1-0. Po napaki Raduhe, strelec Flakus Bosil. Tole prvi gol 20-letnega Flakusa v tej sezoni in v majici Brava v 10. minuti, torej vodstvo, napaka Raduhe. Zdelo se je, da ne bo nič pretirano nevarnega, toda dežuje. Žoga je zelo spolzka in tule je Raduhi ušla. Tole bomo zdaj videli še enkrat, takole je Zec odbijal, potem pa oddaleč Trdin, nič posebnega bi dejali. Dober položaj za strelca, kakršen je Popovič. Popovič tokrat prek vrat. Prek vrat Popovič in ostaja pri minimalnem vodstvu Brava. In do vratarja ne pride. Morozov zdaj poizkuša. To je vse bolj podobno vaterpolu. Poskus Šporna. Znova Denis Popovič, spet gre tole direktno na vrata, Lubej, znova odlično. Ja, in mislim, da je zdaj tudi uradno konec tekme, torej v Spodnji Šiški zdaj. Spoštovani, prisrčen pozdrav še drugič v tem krogu slovenskega nogometnega državnega prvenstva iz Spodnje Šiške v Ljubljani. Ja, gotovo vsi ljubitelji slovenskega nogometa, medtem ko gledamo portret voditeljev oddaje Pod prečko. Kramarič je pripravljen, podaja Kramariča in priložnost celo za Miliča, potem pa Križan in gol! Mitja Križan, 2-0 za Bravo. 2-0 vodstvo Brava na začetku 50. minute. Večino svoje kariere v mlajših selekcijah ves čas pravzaprav napadalec. Tule bomo še enkrat videli Kramarič iz kota, potem takole Jakšič, od katerega se je žoga odbila do Križana. Jakšič je ni najbolje zadev, toda izpadlo je kot idealna asistenca za Križana. Križan pa krasno, kako iz obrata z levico pošilja žogo. Tam je skočil Popovič, zdaj se bori Ikve Mesi proti Bizjaku. Bizjak strelja, pa odbita žoga Morozovu. Morozov na bližnjo vratnico, izkazal se je Lubej. Kramarič lepo je potegnil čez sredino igrišča. Martin Kramarič, krasna poteza, pa dvojna podaja s Trdinom. Kramarič, odlična kombinacija domačih, Flakus in Raduha. Ni zadetka, še vedno Flakus Bosil, Kurtovič prek gola. V naši družbi po koncu tekme domači strateg Dejan Grabič. Gospod Grabič, čestitke najprej za zmago. Tekma dobesedno 2 polčasov. Vedeli ste, kaj vas čaka, vedeli ste, kakšno izhodišče, pa me začetek zanima, kakšni dnevi so za vami, seveda. Kako se pripraviti na takšno dvodelno tekmo? Ja, hvala za čestitke. Netipična tekma, prvič smo bili v tej situaciji. Nekaj smo se naučili iz tekme, mislim, da Radomlje Mura lani, ali kdaj je bilo. Glede načrta, kako vstopiti v ta drugi polčas. Imeli smo dovolj časa za pripravice, spočiti in vedeli smo, da bomo lahko držali intenzivnost skozi celoten polčas, da ne bomo rabili menjati. Naučili smo se pa, da moramo res takoj avtoritativno nastopati oziroma biti toliko agresivni, da neko tehnico prevesimo na svojo stran, kar se tiče načina igre ali pa plana.
In tukaj moram pohvaliti našo ekipo, spet kljub mladosti, neverjetno zrele odločitve, taktična disciplina, odločanje pod pritiskom, odločanje, ko smo sami na žogi. Kapo dol, v glavnem res ponosen sem na izvedbo današnjo. Kaj je tako drugače, kar se tiče Brava v tem zadnjem obdobju, boljši rezultati, dvig samozavesti? Je to neka stvar, ki ste jo dvignili skozi pogovore, skozi drugačno pripravo na tekmo? Bravo v tem obdobju deluje tako, kot smo ga vajeni recimo z tistega dobrega obdobja lanske sezone. Mislim, ključna razlika. Jaz že takrat, ko rezultatsko nismo bili uspešni, smo mi po mojem zelo dobro igrali. In takrat je bil tudi manjši pritisk, malo medijski, malo okolja, da to pa ni letos ta Bravo. Ampak žive in mrtve se šteje na koncu sezone. In tukaj mi to vemo, smo ostali mirni. In nadaljevali s tem, da smo se z rezultati, v bistvu z neko učinkovitostjo v napadu počasi dvigovali in dvigovali samozavest. So pa tekme podobne, mogoče ta današnja niti ne, ampak kakšne prejšnje, ko smo zmagovali, ko se v vsakem trenutku lahko prevesi na eno ali drugo stran. In v tem trenutku imamo toliko samozavesti, toliko verjamejo v naš način igre, naši igralci oziroma tudi v načrt za tekmo, da je užitek delati, užitek teči, užitek se predajati ekipi. In to se vidi na igrišču. Najlepša hvala in srečno. Hvala tudi vam. V moji družbi po koncu tekme je trener Celja Roman Pilipčuk in njegov pomočnik Darjan Matić. Gospod Pilipčuk, specifična tekma dveh polčasov. Glede na rezultat je bil verjetno načrt čim hitreje zadeti, pa je to nekako uspelo Bravo. Verjetno je to dodobra pokvarilo načrte, ki ste jih pripravili pred tekmo. Так странная игра. Мы играли в субботу, сейчас понедельник. Мы проигрывали 1-0. Наш план на игру, наверное, был, чтобы забить чем быстрее можно, но это так получилось Браво, и это, наверное, испортило наши планы. Ну, игру это вообще трудно назвать. Игра, которая длится 3 дня. Вообще трудно назвать футболом. Игру решила ошибка, которую мы совершили 2 дня назад. В первом тайме пропускать такие голы, я считаю, мы не должны быть. И эта ошибка привела к тому, что мы ничего не смогли исправить. Nekako to niti ne moramo reči tekma, ki je saj trajala nekako 3 dni. Nekako nas je koštala zmage ta prva napaka iz prve tekme in mislim, da nekako ne bi smeli teh napak delati in nekako nismo mogli po tej napaki več stvari popraviti. Celje je na prejšnjih tekmah, tudi sami ste omenili, da temu težko pravzaprav rečemo tekma, delovalo drugače, delovalo bolje. Verjetno je potrebno predvsem iz tistih nekaterih prejšnjih tekmah zdaj črpati stvari za štajerski derbi, ki prihaja, posebna tekma, velika tekma, drugačna tekma. Как бы на прошлых играх Целje выглядело лучше, и как бы на 10 игр из прошлых игр что-то взять и готовиться на дерби, который, большая игра с Марибором. Не, естественно, проанализируем сейчас, какие ошибки допустили в этой игре, и сделаем выводы, и будем двигаться вперед. Bomo naredili analizo, nekako bomo videli, kaj smo naredili narobe, dobro bomo in iz tega bomo šli naprej. Gospod Pilipčuk, gospod Matić, hvala in srečno. Hvala. Čau. V to našo zgodbo mi, kot vidimo, verjamemo in nekako se nam je zdaj obrnilo in smo bolj razigrani, zabijamo gole. Od zadaj ne pustimo dosti nasprotnikov, da si ustvari priložnosti in upam, da bo tako tudi v bližnji prihodnosti. Najlepša hvala in srečno. Hvala. Hvala, srečno. V naši družbi še Damjan Vuklišević, tekma, ki je igralci niste vajeni, po drugi strani pa tudi nekako tale drugi polčas, ko se je hitro nekako porušilo, kar ste verjetno načrtovali s tem golom Brava. Kako ste nekako vi, igralci, doživljali tole specifično tekmo? Pa dobro, mi smo se pripravili za ta en polčas. Ko ste videli, sami smo šli kar dobro v ta drugi polčas. Imeli tudi to prekinitev na začetku, pol nas je ta gol presekal in je bilo vse težje. Oni so dobili krila in težko je napadati proti 11 igralcem. Verjetno zdaj prihaja nekoliko drugačna tekma, vemo, štajerski derbi, nasprotnik bo zagotovo drugačen, kot je bil danes Bravo. Kakšne so nekako napovedi, kje poiskati zdaj tiste dobre stvari, predvsem, ki jih morate sabo vzeti v to tekmo, ki prihaja? Pa
Pa dobro, kakor sem že rekel večkrat, mi moramo samo sebe gledati, iti iz tekme v tekmo in pripravili se bomo na Maribor, tako kakor na vsako drugo tekmo in gremo po 3 točke. To, da Maribor trenutno ni v najboljšem stanju, verjetno na derbiju ne bo prav veliko pomenilo. Mi se ne smemo ozirati na to, vsi vemo, kakšen klub je Maribor, imajo dobre igralce, ampak kakor sem rekel, mi imamo tukaj svojo računico in gremo po zmago. Najlepša hvala in srečno. Hvala vam.